Del šolskega centra Celje je tudi srednja šola za storitvene dejavnosti in logistiko, ki pa se nahaja na drugi lokaciji, in sicer na Ljubljanski 17. Tle se v različnih programih izobražujejo tisti, ki jih zanimajo tekstil, frizerstvo, avtomobili in logistika. Odraz sodobnega časa, ko se nam kar naprej nekam odi, predstavlja program Logistični tehnik. A veste, kdo je najboljši logist pri vas doma? Kdo je tisti, ki reče, danes imaš trening ob treh, ata te bo prišel iskati, ti jim vzami to torbo, ti pa idi sem in ti pa idi tja? To je seveda mama. Dobrega logista pa potrebujejo tudi v podjetjih. Zato je ta program primeren za vse, ki bi radi znali odgovoriti na vprašanje, kako najhitreje, najceneje in najbolj varno od ene do druge točke. Znanje, ki ga pridobijo o prometnih tokovih vseh vrst, znajo logisti za potnike, blago in informacije poiskati prave poti. Tudi zase, ker izobraževanje, ki se zaključi s poklicno maturo, dijakom odpira vrata na visoke strokovne šole. S petim predmetom iz splošne mature, pa tudi na določene univerzitetne študijske programe. Vsi poznamo rek, da obleka naredi človeka. Vemo pa tudi, da najprej človek naredi obleko. Tega se učijo v šolskih tekstilnih delavnicah. Z področja tekstila na šoli izobražujemo v treh programih. Mladi, ki jih privlačita blišč mode in svet barv, se lahko piše v 4-letni strokovni program Ustvarjalec modnih oblačil. Izdelava oblačil predstavlja samo del programa, v katerem dijaki razvijajo čut za estetiko, oblikovanje, barvno in prostorsko harmonijo. Razvijajo kreativno mišljenje, ročne spretnosti in prostorsko predstavo. Vse za ustvarjanje kolekcij oblačil ter modnih dodatkov, ki jih realizirajo in preizkušajo tudi na modnih pistah. Po poklicni maturi se lahko pišejo na višje in visoke strokovne šole, s petim predmetom iz splošne mature, pa tudi na določene univerzitetne študijske programe. Preoblikovalec tekstil je program nižjega poklicnega izobraževanja, ki traja 2 leti. V šoli in pri delodajalcih zahteva spretne roke, ustvarjalnost in vztrajnost. Pri učenju z lastno aktivnostjo dijaki pridobijo veliko praktičnih šivilskih izkušenj. Zaključek izobraževanja po tem programu je predviden z zaključnim izpitom. K lepi obleki sodi tudi lepa in urejena pričeska. Urejen videz pa zagotavlja dobro počutje. Bodoči frizeri se izobražujejo tudi v šolskih učnih delavnicah, ki so v stavbi na Kosovelovi 12. Urejene so v prave frizerske salone. Vsa praktična znanja, ki jih dobijo v šoli pri oblikovanju in urejanju las, izdelavi lasničarskih izdelkov, pri poslikavi telesa, ličenju za vse priložnosti ter urejanju in podaljševanju nohtov, dijaki nadgradijo s praktičnim usposabljanjem pri delodajalcih. Šolanje zaključijo z zaključnim izpitom, ki omogoča pridobitev nacionalnih poklicnih kvalifikacij maniker in vizažist. Ali pa ga nadaljujejo v programu Oblikovalec modnih oblačil, PTI. Programe srednjega poklicnega izobraževanja na naši šoli dopolnjujeta avtoserviser in avtokaroserist. Tudi najboljši avto potrebuje dobrega serviserja. Za avtokaroserista pa tako pravijo, da so sreča v nesreči. Fantje, pa tudi dekleta, v dobro opremljenih šolskih delavnicah, tako kot frizeri, opravljajo praktični pouk, strnjeno v 3 tedne, prvem in drugem letniku. V 3. letniku pa pol leta pri delodajalcih, mojstrih, obrtnikih. Po 3 letih šolanja opravljajo zaključni izpit. Šolanje lahko nadaljujejo v programu Avtoservisni tehnik PTI, ki se zaključi s poklicno maturo. Vseh programih avtostroke dijaki s svojimi znanji in veščinami poskrbijo, da motorjem, avtomobilom in tovornjakom kilometri brezskrbno drsijo pod kolesi. V celoto se vsi programi povezujejo preko interesnih dejavnosti, ki vse leto potekajo na šoli. Strokovne in literarne ekskurzije in sejmi, športni in gledališki abonma, šolski radio, pevski zbor, razni krožki in športna dejavnost, manekenska vzgoja. Za vsakega se nekaj najde. Svoja znanja in spretnosti lahko dijaki pokažejo ob različnih priložnostih na šoli in raznih tekmovanjih, odkoda prinašajo mnoga priznanja.